Jaz v bistvu vsakič, ko se usedem v ta avto, se nasmehnem. Je sigurno en odklop od tistega normalnega življenja, zelo rad vozim in mi je to en idealen, v bistvu idealna kombinacija. Če imaš tak avto, ki mi je recimo ta Focus mi je res všeč, mi je ta užitek še toliko večji in sprostitev po treningu je večja. Tak športen avto je sicer namenjen ovinkom, a se dobro znajde tudi v mestu. S pomočjo Tepeša smo presenetili nekaj tistih, ki so takrat pričakovali nekoliko drugačen prevoz. Avto je kar pojaven, je moder Focus RS, se ga vidi že zelo na delač in moram reči, da ljudje kar opazijo. A ste to vi, Juri? A vi kaj športate, skačete nekaj? Tudi včasih. Jaz sem pa drkač Smoravč. Aha, okej. Okay. To je stan, ki bi prvi športati. Tako, vem. Kaj pa greva? Ja, kar na Brnik. Kar na Brnik, ja, ja. Super. Oh, kaj bo to? Pa Focus RS. Bencinar 2300 kubičen, 350 konjev. Pri meni je težava, ker imam rad, da je avto malo močnejši. Ni avto samo za šov. Gre toliko dobro, kot kar zgleda. Se po dirkališčih vozim, no. Sled 5-6 na let je na dirkališče, tako da to je kar preizkus in za avto in za voznika, no. Hitrosti so pa vsem zelo velikrat nad 200. Hvala za zaupanje. Adijo. Jaz sem pričakovala, ker še mi očekovatega gospoda z brado in pol mi uleti en vitek mlad skakalc, ki je v avto noter. Pole bila dobro. Res, jaz nisem pričakoval kot ta zva. Proščeno, tako da ni hiter mini. Jaz mislim, da sem imel zelo fajn sopotnike in upam, da imajo ostali taksisti tudi tako dobre sopotnike. Iz mesta nazaj tja med ovinke. Jaz vas vse skupaj vabim na Ford Performance dan, ki se bo odvil 17.6. na centru varne vožnje na Vranskem. In takrat se ne bodo odpirala le sovoznička vrata.